predstavljal bi se s tem, da bi najprej začela, da uživam v petju, da mi je res ful veliko pomen petje in da bi rada sklenila prijateljstvo z vsemi, ki bi me radi spremljali na socialnih mrežih. Ja. Ne vem točno, bi pa mislim na to, kar so že povedali, naj sledim svojim sanjam. Da hitro postanem živčna in pozamem besedilo, ampak pa se sprostim in čist pozamem na vse napake in grem naprej, ne glede na vse, kar se je zgodilo. Zadam si cilj in grem po postopkih do njega. Od Eve Boto, Kaj to življenje, pa od Demi Lovato, Warrior. Zato še ne vem. Petje, nasmeh. Vse, kar me povezuje. Sklenem prijateljstva in da imam dost izkušenj lepih.